To je ginko. Ginko je tujerodna rastlinska vrsta. Že vrsto let ga uporabljamo kot okrasno drevo in v farmaciji. To je sivi dren. To je invazivna tujerodna rastlinska vrsta, ki siromaši pestrost domorodnih vrst, zato jo je treba odstraniti. Potrebujemo nekaj opreme in gremo v akcijo. Mlade rastline izruvamo, grme pa izsekamo ali požagamo. Pozor, obrezane veje se lahko ukoreninijo in odženejo. Odstranjene rastline predelamo ali oddamo v zbirni center na Povšetovi ulici 2 v Ljubljani. Veje in olesenele podzemne dele sivega drena odložimo v zabojnik Sivi dren. Liste, socvetja in plodove sivega drena, ki smo jih zbrali ločeno, odložimo v zabojnik invazivne rastline ostalo. Meščankam in meščanom mestne občine Ljubljana želimo olajšati samostojno prepoznavanje invazivnih tujerodnih rastlin in predstaviti način, kako jih ustrezno odstraniti.